Hvala, živo, jaz sem, Egidij Kozjek, rodovni vrtičkar. Slavoj Žižek, izzivam te na dvoboj. Na temo, lahko je filozofija, ampak iskala bova rešitev, kateri je najboljši družbeni sistem, družbena ureditev na svetu. Pa javno bo to. Če se pa ne boš upal z mano sestati v živo, si pa ena navadna reva. V redu? Slavoj Žižek, znani filozof, svetovno znani, izzivam te na javno soočenje, da razglabljava, katera je najboljša svetovna ureditev. Pa uči me, glej. Jav se mi na Facebook nezasebno. Sva že govorila enkrat. Ajde, živjo.